Pred dobrimi 40 leti je skupaj z 10 lovskimi tovariši društvo ustanovil Jože Vajs iz Svibnika pri Črnomlju. Ustanovni statut je zajemal pravilo, da toliko kot je lovcev v Beli krajini, so vsi člani lovsko-kinološkega društva. To pa pomeni, da tisti, ki nima psa, finančno podpira tudi tistega, ki ima psa. Šolan lovski pes je namreč nepogrešljiv na lovu. Gre za to, da tudi zakonodaja narekuje, da je potreben čistokrvni in primerno izšolan oziroma preizkušen lovski pes. Lov se ne sme izvajati brez preizkušenega psa. V Beli krajini je dejavnih 10 lovskih družin in povprečju ima vsaka 20 lovskih psov različnih pasem. Šolajo jih v svojih loviščih, na tekmovanjih pa z njimi dosegajo izvrstne rezultate. Glede na to, da smo majhni in da smo najmanjše kinološko društvo v Sloveniji, lahko rečem, da smo zelo močni. V letu 2017 smo imeli kar 4 državne prvake v svojih pasinskih skupinah. Tega v Sloveniji še noben ni dosegel. Veliko je narejenega, veliko je samozavest narasla, odnos do lovskega psa se je bistveno spremenil. Na slovesnosti ob 40-letnici, ki so jo oblikovali rogisti in člani lovskega pevskega zbora, so se zbrali predstavniki vseh belokranjskih lovskih družin. Podelili so številna priznanja in ob skeču, ki so ga pripravili, obujali spomine na lovske dogodivščine.